Zdaj smo klej vse belemo, prud, srbi. Ne, ja. Ne, paški najprej. Kam ja? Glavno mora je pres znam. Ja. In ti tuk, drugač pleš. Odprt, ja, no, kam ja, lahko priča neki. Prvi postanek, sploh ne, kje smo na Hrvaški. Aha, v Sinu, mojte. Selu. Sin. No. Iščemo stranišče. Spada. Pa malo lep razgled, kle zadej, čak ne bo. Kle, evo, taran. Opa. No, fino. Vsi smo že zalimali, ampak ja. Zdaj pa stranišče poiskati, ja. Kje pa ši? Kaj pa če nas tak, lep, cute razgled. Shit. Evo, če sem vedel, od Bosne. Vino fajn? Kleš. Hello. Hello. Ojo, ima indirana, če se prišljela. Skozati. Kje smo? Jaz ne vem, jaz sem spremljala okoli zvihaču. Ja. Aha, v restauraciji Una, povezuje se na Wi-Fi, kaj imamo delo. Ker Lona, ker je Elma šla babi pogledat. Tako da ja. Nedela. Smo klej, imamo razgled na račke. In je cute. Čau. Ja, vidimo primer, kako hoče biti Bosna, pač hoče biti Ljubljana. Evo, pač zgledaj ne ratuje. Tako da ja, evo. Prišli smo do momenta, ko je pisalo, da je stranišče oddaljeno za 100 metrov, a ne? In pol je na stranišče pisalo, da je za eno marko, ne, in jaz, kakor pametno Slovenc, sem mislila, da je pol en kilometr do naslednjega stranišča, tako da ja. Well done me, bravo, daj za aplaziraj, ker to, bravo. Ja, končno. Pardon. Ja, ima pa pano. No, ja, pač ja. Ja, to je v glavnem, ja. Reste trum si imamo. Ne, kaj ne bomo dozitko. No ja, ga nam gremo. Ferdinand. Nade prid, rot, krava. Nade prid. Samo bolj siša, ti se sem nema plavstva. Ima tišina. Ne, jaz ne grem. Jaz ne grem. Ja, mi ga dajmo zvaljamo se in počati. Nema, ne se reči mešo. To je žena, oj! Ona pa pajga ne reči. Hvala. Pa prijatelj, ona je debes. Veste, kako ste štipila? Živjo prvo. Ja, smo, ne vem, kje smo. Pelemo se pod Sarajevo, pote. Tu še pol urce. Yes! Hvala Bogu. Gledam, in se tišči. Ti moramo stati. Ja, Lula te tišči. Pa pol smo tako zmešani, da smo... Pa mene smo biti noc. Pa če ne morem, kar ti? No, ja. Pardon. Ja, Selin, jaz Lula tišči in se umrla. Hola. Glavnem. Glavnem. Ja. Smer učnemo za glavnem. Imamo tako ful fajn plac. Skaj pozdrav se imaš? Pač, naredili smo kao nek bunker, evo, tako da nas noben ne more nič narediti. Smo tako ful, evo, where and no. In tam plešemo. Ker ful je awkward. Ja, ful so awkward. To smo se kar tako naredili, da ne vidimo. In ja, nas noben ne vidimo, upam, da šoferje ne motimo. Bye! Jeftino galopa, za uborne auto, a je skupa čorba. Samo. Šoferi so bili ful živčni in ja. Resno čakali. Ja, tudi to. Ker so se vse celo in so bili. Tako če je pa cute ulica, tako ful prisrčno. Ja, in zdaj pač... Samo 5 ur, ne? Sej bo cool, no one cares. Pač ja, heads up and stuff. Evo, še
Elma. U svej svojoj lepoti. Sami na ulici, ne se ne. Glavnem ja, ta naš prosti čas se lepo izteka. Tukaj smo spet isto postavili. Una je zmeri. No, glavnem ja. Mislim je mene. Tudi ja, fin, fin, gre. Iščemo konzum. Zakaj? A ja. Glavnem ja. Pač se cute. Pošteno. Mi je všeč to Sarajevo, čeprav tako. Vrščaši, sorry. Vrščaši, ja. Jaz sem to v konfisu, gledam ja. Bo kdo mahu odredijo. Noben. Čau. Ful vas je tako. Amazing, no ja. Ne nekdo razložiti situacijo za vlog? Niste so to. Glej na internet, kako zgledajo s tem. Ne. Pa to so, me se zdi, kaj da so kako... Ššš. To ne so kaj ti zdi. Oh my god. Se je rekla, da ne bomo še izpač še dolje. Pa zakaj se, šok se prši?